Gesù, trasfigurato sul monte Tabor, ha voluto mostrare Evangelij ai druge discepoli postne nedelje nam predstavi quanto pripoved o Jezusovem non spremenjenju. S temi pensavano besedami je papež essere Frančišek napovedal tematiko nedeljskega nagovora z okna apostolske palače na trgu svetega Petra med nagovorom po molitvi angelovega češčenja 12. marca. Zbranim je dejal: Jezus, spremenjen na gori Tabor, je želel svojim učencem pokazati svojo slavo, in sicer ne zato, da bi se izognili prehoda preko križa, temveč zato, da bi pokazal, kam pripelje križ. Kdor s Kristusom umrje, bo s Kristusom vstal, in križ je vrsta vstajenja. Kdor se skupaj z njim bojuje, bo z njim slavil zmago. To je sporočilo upanja, ki ga vsebuje Jezusov križ in tudi spodbuja, naj bomo v življenju močni. Krščanski križ ni del opreme stanovanja ali okras, ki si ga nadenemo, ampak je povabilo k ljubezni, s katero se je Jezus žrtvoval, da bi rešil človeštvo zla in greha. Med postnim časom pobožno zremo podobo križanega Jezusa na križu, ki je simbol krščanske vere in zaščitni znak Jezusa, ki je za nas umrl in vstal. Storimo to tako, da nam bo križ res označeval etape na naši postni poti in bomo vedno bolj razumeli resnost greha in vrednost žrtve, s katero nas je odrešil odrešenik vse nas. Sveta Devica je znala zreti Jezusovo slavo, skrito v njegovi človeški naravi. Naj nam pomaga, da bomo z njim v tihi molitvi ter se pustili razsvetliti tej njegovi navzočnosti, da bomo nosili v srcu skozi najtemnejše noči odsev njegove slave. Je zbranim na Trgu svetega Petra 12. marca poudaril papež Frančišek. col quale il Redentore ci ha salvati, a tutti noi.